Evo, vsak let bi lahko naredili takle video, ampak ga nismo, tako da smo jih veliko spustili. Tako da, dobrodošli v novem videu. Ta video je setup 2023, tako da, pejte si ga pogledati. Čak, what the fuck? Fuck, pozabil sem. Prvo moramo postaviti setup. Kot vidite, je soba v popolnem razdejanju. Ni računalniku, ni ekranu, ni nič. Zakaj? Zato, ker sem rekel, da bomo za 2023 naredili nekaj novega. Popravili lukne, to bo zdaj prva stvar. Spoh ne sprašujte, ko si tukaj naredili, spoh ne bomo tu komentirali. Prebelili, zrihtali, pa na novo postavitev naredili, ker pride zdaj čist kontra setup. Ne sprašujte, ko je to. Ne me sprašovati, ko je to. Tam so bili prej kabli na balans, dol luna pobrav, tako da imam ful enega dela, ful stvari za popraviti, zboljšati. Naprimer, ena zadeva, tukaj vmes, vidiš. Tukaj vmes je bila linija. Zdaj sem dal dva šraufa, da sem tu poravnal, da lahko pokitam. Tako da, a veš, kaj mislim. Tako da, zdaj pokitamo se, jutri brusem, pol prebelem, pa prije pa najlepši postavitev, streaming PC-ja in postavitev. Lažem, streaming PC bo tukaj, gaming PC bo tukaj, tako da vse še moram postaviti, tukaj notri imamo obe škatli na finalnih kablov, tip konc, pizdih maternih, v glavnem katastrofa. Ok. Mislim, to je znak, da sem delal jaz. Ima to jubolin po tjeno roko. Tako da, tale zadeva, lej, tale pizdej materna je prevelika lukna in zato malo zateka. Noč posebenega, jutri se bom malo zbrusila, pa še enkrat pokitala, drugače pa tole je kakor tako v redu, strop. V redu, tukaj da moram malo popraviti, drugače neč problema. Ta stran, v redu. Tako da nekak je. Tako da ja, dve let je že taka soba, če ne celo več. Tako da ja, je potajt bil, da prije do konkretnih sprememb. In ko mi čakam, ko bote videli, ko bo v tem koti stalo. Tu bo fakt tak. Pol, vake se bo zdaj končno spet odprl, pa kako bo kle gaming. Tako da, ko mi čakam, da vam jaz tu vse pokažem. In op. Ko mi čaka, da vse to pokažem, pa da vse na mest postavim, soba je umazana. Aj, še prej pokleh vam pokazala, da sem kar nekaj posvinil. Tako da, ko bo vse narejen, to bo bomba, ko mi čaka, da vidite. Evo, kakor lahko vidite, je od zadi že ful enih sprememb, ampak več o tem si bote povijali v nadaljevanju videa. Tako da, veliko stvari se je spremenil, ni to sam prestavitev bila, ampak dejansk se je ful stvari spremenil, tako da ko mi čaka, da si celotno sobo pogledate, kot ste videli, smo veliko dela imeli, njeno stene porihtali, pa tako naprej, ampak vse smo zrihtali, zdaj je pa cajt, da si pogledate res nov gaming room in setup 2023. Evo ga, zdaj ste valj videli posnetke sobe,
Kot vidite, smo obesili po swap dresa. Tukaj imamo od G2 dres, tam imamo od THT dres in na tej strani imamo od Ani.si dres. Tako da, obesili smo dresa, to je streaming setup, pridemo kasneje do njega, začnimo pri mojem gaming setupi. Ta gaming setup ima 3060 grafično, i9 11500K procesor, 32 GB RAM, delajo vse igrce, tako kot morajo delati, v glavnem top. Kar se kablo tiče, tukaj niso tukaj lepo poštiman, ko so tam, ampak so v redu. Kaj mi je tukaj še kaj pomembnega, se pravi, tukaj imamo Stream Deck. Stream Deck je zelo, zelo, zelo uporabna stvar, ki jo kot streamer res nujno rabim. Na novo imamo tri monitorje, se pravi 144, 144 in 75 Hz monitor, vsi trije so od Samsunga. Zamenjali smo nedolgo nazaj Elgato, ta nov mikrofon. Mikrofon mi je top of the top, tako da nijem sploh kaj besed. Zvoče, ki imam tukaj priklopljen, takrat, ko ponavadi delam karkoli na samem strežniku, kukorkoli, si prižgam na zvočnikih musko, da nimam tistih brezveznih slušalk na glavo. Vduvita miška mi je crkla, zato sem eno domesk najdel, to je pač white char, karkoli že je. Potem imamo od Asusa tipkovnico, isto, vduvija je crkla, tako da sem dal drugo si tipkovnico. Imamo, zelo pomembna zadeva je osvetlitev samega streamerja, in to je Elgato Keylight, manjša verzija. Zato, kar jaz rabim, vrhunska, na tej strani imamo od Elgato Facecam. Zaenkrat, kar se tega tiče, mi zelo dobro služ, sem več kot zadovoljen s tem. In če gremo na to stran, imamo od Elgato ta ring light. Verjetno se sprašujete, zakaj je tako obrjen, se pravi, da je obrjen v bistvu stran od seta, pa je zaradi tega, da v bistvu svetlobo se odbija v stene v mene. In za kamero sem dovolj osvetljen. In po drugi stran, ko kamera zajema tist del, pride lepš do izraza, ker je bolj zatemnjen. Če kamero obrnem direkt proti sebe, preveč osvetli ta del. V glavnem, kar se tiče gaming setupa, aha, ne smem pozabiti, red bo hladilnik. Kar se tiče gaming setupa, pa imamo tri monitorje. Dost močno mašino, da v bistvu poganja vse igrce, ki jih rab poganjati. V bistvu največ projekt, kar sem ga do zdaj imel, je v bistvu iz te strani sobe prestaviti USB-je, povezavo med gamingom in streaming PC-jem, povezavo narediti okoli in okoli sobe in spraviti do sem. Nekak mi je to uspel in dejansko stvari tukaj funkcionirajo, se pravi dela kamera. Kamera je preklopljena iz tukaj, povsem na ta računalnik, se pravi na piramido. Isto velja za mikrofon, se pravi streaming mikrofon, in isto velja za Stream Deck. Plus za slušalke. Tako da, to je bil kar projekt, ki nam je dejansko uspel. Tako da, topčina. Se pravi, zdaj kot vidite, tako da nekak tu zgleda, mislim, da je ta del prijeten. Bi se vsedil pa igral igrce tukaj, mislim, da bi, jaz posebno bi jih. Tako da nekak tako, v večer, seveda, stol, na katerem sedimo, piča s podloga, obvezna. Tako da nekak tukaj je to. Zdaj, preden gremo naprej, gremo kar po vrsti na to stran, pravo, evo, tukaj zdaj najdemo en nov kotiček. Ta kotiček je v bistvu, kako bi rekel, hitra shramba stvari, ki jih potrebujem. Kaj gor imam ponavadi od DJI-ja une, fotoaparat, in če gremo malo nižji, nova zadeva. So brezžičen rod zvočniki, pardon, mikrofoni. To je zdaj nekaj na novo, ko mislim dobil, niti nisem še sprobil, tako da nijem kavlja, da bi s tem snemal, ampak mislim, da je čisto redo. In v bistvu neka taka Samsung stelaža, kjer imam v bistvu hitre stvari, kar rabim, na hitu zamem, vrnem nazaj sem. Nekak tudi izpopolnjuje tako od sobe, ne zgeja bed, zgeja res nice, tako da, ja, mislim, da je kar v redu ta zadeva. Kot vidite, imamo tukaj noter UV tipkovnico z neki parim custom keycapi, znači posebenega, neuporabna, samo ukras. Tukaj imamo dva fotoaparata in UV miško, ki je prilepila na steno. Se pravi, tukaj imamo našo custom tipkovnico, ki je tudi ne dela in je za ukras. In imamo dva joysticka, ki sta kle gor prilepljena, tako da nekak prije bolj izraza ta gaming style sobe. Tako da, če se pa zdaj obrnemo sem,
tukaj pa pride tisti najlepši del. Kot vidite, smo Nano Lift predstavili čisto na povsem drugo stran, prej so bile tukaj, kaj zdaj dres. Na tem in zdaj so se predstavljene vse čist do sem. Na steno se je obesil Odyssey G9, se pravi največ možen monitor, kar jih lahko dobiš. Na tem monitori je v bistvu editam, pa take stvari, pa zelo velikrat več sin, se pravi Enej, tukaj igra igrce. Zdaj jih bo igral, zdaj jih še ni. Ponavad, kaj je bilo obratno, je na piramide Enej igral igrce. Dodale so se ledice za mizo, dodala se je nova miza. In po kleh so se zdaj ledice obrle na gor, da nekak malo usvetlijo steno, ki ni več črna, ampak je bela. Tako da to, v tem samem računalniku je 270 super grafična, Razer 7 ali Razer, vse ne vem točno, napišite v komentar, 7-ka procesor, 64 GB rama, to je tudi nova pridobitev, by the way, ne zgleda fucking bad, da v redu, to je tak, da še teriča volna, no, da v bistvu uničiš vonjave v sami sob, tako da to je nekak, da se zrak prepuca. Monitori smo povedali, nanolifka smo povedali, nova pridobitev je tudi G915 brezžična tipkovnica in Razer, nimam pojma, koja je zena Razer miška, oboje brezžično, zakaj? Ker se bo v bistvu nekako tkule posneli videje in v bistvu ponavadi, da je clean miza, odmaknem sam dol iz mize in imam točno tolo pozicijo, kjer bom snemal videje, ker se bom pogovarjal z njim, ker se mi zdi, da ta ambijent v tem koti sobe je res brutalen. Tako da, ta ambijent tukaj mi je insane. Tako da, če gremo še enkrat čez sobo, se pravi tukaj so vrate, not pridem in na moj levi zagledam ta setup, ker se nadaljuje v obisvi fotel, hitro shrambo, se nadaljuje vse po to stran, kjer je pa gaming PC, v bistvu PC, na kjerem večino cajta preživimo. Tako da, to je bilo to, zdaj pa par stvari mi še povem, pa je pa konc videa. Evo ga, pa smo prišli konc videa in mislim, da je ta video kar uspešen ratu, da je tudi setup izpadel res brutalen, res velika zahvala Grajš, ki je v bistvu vse to mi pomagala, devala ideje, kam bi kje dala, kako bi kje obrla, tako da je Ajša brez teja bi itak džabe. Sedem, ko je, ste vi, vsem vam hvala, res, ki me spremljate, ki me podpirate, ki brez vas definitivno tudi tega ne bi bilo mogoče ustvariti, tako da res hvala vam za vsak support, ki mi ga namenite, res cenim. Plus tega pa največja zahvala gre pa Ani.si, kjera skrbi, da vedno in redno posodabila računalnike, tako ko sem dobil zdaj dva ekrana, pripravila se malo več upgrade mojega gaming PC-ja, se pravi, da tudi igrce, ko mogoče so težavne za ta računalnik, no je več težavne, tako da hvala Ani, da skrbite, da sem vedno updatan ali kako bi rekel za vse nove in zahtevne še igrce, tako da hvala vam za ogled, za like, a ja ni še lajko, je pa pizda, dej kliken, v glavnem. Hvala vam, da ste tukaj z mano, vidimo se v naslednjem videu, če ne prej, v ponedeljek na streami, tako da imejte se lepo, uživite mi, pa pičao.